naš naravni grozdni sok Teufel predstavimo kot vino. Namreč na trgu imamo ogromno ljudi, ki ne pijejo alkohola in takšnim ljudem v restauracijah ne morejo ponuditi alternative vinu. Zato smo mi prišli na trg z naravnim groznim sokom v boteljki, ki se postreže v vinske kozarce in je prezentacija dejansko podobna prezentaciji vina. In takšen grozni sok seveda tudi se bolj špera oziroma gre bolje skupaj z hrano in to je tudi en velik problem restauracij, ker težko ponudijo brezalkoholno pijačo, ki bi imela tako dobro kombinacijo z vinom. Več kot polovica ljudi na svetu ne pije alkohola in tle mi vidimo priložnost, da tem ljudem ponudimo pijačo, ki je dejansko vredna njihovega kozarca. To je bila moja dolgoletna želja, moram priznati, avstrijski trg mi je nekak izziv. Čeprav bi vsi mislili, da je glede na bližino, glede na skupno zgodovino, ki je pač imamo, Avstrijci in Slovenci, to dokaj lahko, je to predvsem res izziv. Kot vemo, avstrijski trg je dokaj zaprt. Ko so prišli k nam člani skupine Agropol, to je člani skupine mednarodnega projekta, ki je bil financiran tudi strani Evropske unije, če bi pristopili k temu mednarodnemu projektu med Avstrijo in Slovenijo, to za mene sploh ni bilo debate, ni bilo vredno niti minute razmisleka, odgovor je bil tako ja. Od začetka smo v tem projektu sodelovali vse slovenske mlekarne in pa druga največja avstrijska Kärntner Milch. Vendar so vse ostale mlekarne dvignile roko nad tem projektom, niso videle tega izziva, tako da jaz sem stopila v ta projekt zavestno, s ciljem in pa z vizijo to izkoristiti za vstop na avstrijski trg. To nam je tudi uspelo, skupaj z Kärntner Milchom, drugo največjo avstrijsko mlekarno, smo razvili skupni izdelek, ki mu rečemo cheesebox, brezmejno okusni se mu reče v Sloveniji, gre za los gut v Avstriji. Mi smo 10-krat več prodali teh cheeseboxov v Sloveniji, kot pa oni skozi svoje prodajne kanale. To nam je seveda odprlo tudi pot do Spara Avstrije, ki je prepoznal neko našo vrednost, predvsem vrednost našega kefirja, ki ga še vedno v Evropski uniji edini delamo na tradicionalni način. Poljski trg je izredno velik, to je 38 milijonov prebivalcev, katerih kupna moč ves čas raste. Predvsem so pa izredno zainteresirani za bioprodukte, ekološke produkte, za zdravo hrano. Pred parimi leti tega sploh ni bilo v trgovinah, sedaj ima pa čisto vsaka večja veriga tudi do 10% prostora za posebne produkte. Brez glutenske, bioprodukte, produkte brez laktoze, skratka zelo so ozaveščeni o tem, kaj si želijo. Trg je cenovno občutljiv, ampak če pomislimo, da je samo 5% ljudi recimo sposobno kupiti po katerikoli ceni, je to še zmeraj več kot cela Slovenija. Vsem oglaševalcem svetujem enako in sicer najprej potrebno je poznati potrošnike, svoje potencialne kupce, predvsem iz vidika nakupne poti potrošnika, ki se nekako sosledje je zavedanje, spoznavanje, nakup, potem uporaba in seveda tudi potem zvestoba. V vsakem primeru te korake so zelo pomembni in če se to pozna, potem vse ostalo orodja in pristopi so samo še neka avtomatika, ki dejansko pripelje do želenih ciljev.